Juhu, dobro jutro. Petek je, če opazite te razlike med dnevi. Mislim, če imate to srečo, da jih ne opazite. Kakorkoli, se veste, kaj se hodilo povedati. Glavnem, danes nas čaka en ful zanimiv trening. In sicer za oblikovanje naših rok. Lahko ga naredite doma, čist brez težav. Stvari, ki jih bomo danes potrebovali, so brisača, pa vzamte si tako malenkost daljšo. Potem rabite eno knjigo, oziroma jaz sem si danes celo eno vtež privlekla. Kozarček z vode in to je to. Daj vam 5 sekund, ne, 10 sekund. Ok, pol minute, da si greste hitro iskati eno težko knjigo, ali pa eno vtež, brisačko, pripravite vodo, blazino, pa ful bi bilo dober, če imate to šanso, da imate kje v bližini eno steno, ker ne boste verjeli, danes jo bomo. Ne bomo jo umazali, ampak jo bomo pa uporabili. Dajmo, še 10 sekund, takoj pa letim nazaj. Ste me pogrešali. Hec. A ste v redu? Gremo, lahko začnemo. Najprej ogrevanje, potem tako kot običajno. Par kratkih vaj za ogrevanje, potem vam pokažem vse vaje. Čist dve vam bom na konc. In potem brez odmora gremo. 45 sekund delaš, 15 sekund počivaš. In bum, da naredimo čim več. Prav? Nač, ogrevanje. Ste ready? Ste. Glavo dol. Počasi gor. Pogledaš v tla, pogledaš v strop. Počasi, pogledaš v tla, pogledaš v strop. Tla, v strop. Sestaviš v sredini, pogledaš čez levo ramo, čez desno. Čez levo, čez desno. Dajmo še enkrat v vsako stran. Pa še enkrat, ker res paše tale stranski razteg. Super, dlani kar pustimo ob telesu, pa krožimo z ramami nazaj, čim večje kroge. Pravi, ramo potisnete navzgor, nazaj, navzdol, pa rahlo naprej. Tako da malo razmigamo vse te naše čez noč zadržane mišice pa sklepe, če ste imeli to srečo, da ste spali. Ok, super. Zdaj pa ena polušna vaja, mislim, da vam te še nisem pokazala, če se prav spomnim. Jaz si pravim, skoči na glavo in se pretvarjaj, da si na Titaniku. Zgleda pa tako. Narediš velik hrbet, tako, v krogu, kot grbico. Roke potisneš naprej. Se pravi, to je skok na glavo. In potem dlani obrneš navzgor, pogledaš v zrak in odpreš prsni koš. No, to je pa Titanik. Skočiš na glavo. In si na Titaniku. Skočiš na glavo. Si na Titaniku. Zdaj, če bi bil en žet, le bi ga lahko prosila, da me tako zadrži. Ampak sem bila vse toliko prijazna, da sem dala eno najeno skupno sliko na televizijo, na zaslon. Ok, stopimo še večkaj širše. Pa greš za suk trupa v stran. Se že boljš počutila, no da? Sejo se. Še enkrat vsaka. Super, staviš na sredini. In narediš tak nežen zamah z rokami pred sabo. Roke nad glavo, eno pokrčiš. In potisneš nazaj za glavo med lopatice. Popustiš in greš na drugo stran. Naredimo še dvakrat na vsako. Tako, še zadnjič na vsako. In tem, tem bo šlo pa zares. Evo, super. Stresemo. Zdaj vam pokažem vaje. Imate čas, da se ne ohladite, lahko hodite na mestu, delate visoko korakanje, lahko skačete. Jaz pač ne morem vsega naenkrat, če vam hočem vaje korektno pokazati.
Torej, najprej rabiš en težji predmet, tako kot tale knjiga recimo. Sem jo stehtala, ima 2,5 kg, če najdete doma kako težjo, bi bilo še boljše. In sicer, prva vaja je kombinacija upogiba komolca za biceps, potisk na glavo, kjer pomagajo rame, in iztek komolca za glavo, kjer dela ta naš triceps oziroma zadnja nadlaknja mišica. Gre pa tako, predmet držiš pred sabo, stisneš trebušne, potisneš oziroma povlečeš gor, upogneš komolce, potisneš knjigo nad glavo, jo spustiš za glavo, potisneš gor, pred brado dol, spustiš, ok? A bo šlo, ali še enkrat pokažem. Se pravi, dviguješ gor, ujameš, potisneš nad glavo, spustiš za glavo, nad glavo, pred glavo, se vrneš. To bo šlo, a ne? Ok? Se pravi, to je prva vaja. Druga vaja, to mogoče ste že videli, ali pa tudi ne, jaz si bom vzela brisačo, če ne bo lastnik stanovanja rekel, da moram beliti stene spet. Damo pa takole, brisačo na steno, stisne zadnico, napneš trebušne. Se spustiš s komolci do stene in odrineš stran. Spustiš do stene, odrineš stran. Zdaj pa tako, tisti, ki ste malo slabše pripravljeni, lahko daste dlani više. Tako, tisti, ki ste pa malo boljši, pa lahko dlani postavite niže. Edino, kar bodite pozorni, je, da vaše telo odgležno prek kolena, kolka in rame čim bolj, kakor se le da, konstantno v ravni liniji. Ne? Se pravi, da se vi premikate na ta način, ne da delate... Zdaj bom narobe pokazala. Ne da ste tako in pa potiskate nazaj. Ne? Trup je stisnen in z rokami lahko si predstavljate, da poskušate odriniti steno stran. Ta bo mogoče še najboljša. Tretja vaja, biceps, ravno brisačo. Mogoče vam bo malo smešna, ne? Ampak v resnici za domačo varianto je prav dobra izbira. Bo pa tako, stojite na eni nogi, v primeru, da imate slabše ravnoteže, ni nič narobe, če se usedete na en stol ali pa na kauč ali pa kaj tazga. Položite nogo v brisačo, zaradi tega sem rekla, da ne bo malo daljša. In zdaj se boste v bistvu borili sami s sabo. Jaz želim nogo povleči navzgor, hkrati pa z nogo rahlo potiskam navzdol. In v bistvu sama sebi ustvarjam breme na tak način, da si nagajam z nogo. Ne? Se pravi, jaz zdaj želim počasi navzdol in želim počasi navzgor. Noga pa potiska navzdol, ne ravno obratno. Potiskate dol in navzgor in na ta način vzpostavljate neko tako navidezno utež. Boste pa rabili mogoče ne 3-4 ponovitve, da dobite malo občutka, da si znate ravno prav dozirati to vašo samo obremenitev. Ok, to je tretja vaja, da ne bom pozabila kaj. Četrta vaja, gremo na tla. Dvig bokov na rokah. Se usedeš, da ne te oteš malo na poti. Dlani postaviš tako, da jih obrneš naprej. Najverjetneje vam bo lažje, vse kakor imam jaz izkušen, da obrnete dlani rahlo navzven. Odpreš prsni koš, vdihneš, dvigneš bok gor in ga spustiš nazaj. Zdaj, če ste dovolj močni v rokah, lahko zadnico, ne glede na to, da se vračate nazaj, obdržite nad tlemi. Če ste ekstra močni, lahko naredite pa še ta del. Ne? Spravi, potisneš zadnico gor, stisneš in preneseš nazaj. Ok? Ta je napredna verzija, tisti, ki imate še kaj šarapit, kot sem rekla, samo bok dvignete v zrak, odložite. Lahko tudi za vsako ponovitev dvignete dlani gor, da razbremenite zapestja. Se pravi, najte si eno od teh različic, ne, ki vam bo hkrati nudila na nek način izziv in vas ne bo obremenjevalo v smislu, da bi vas bolelo. In zdaj še ena luškana. Biceps z brisačo. Zdaj pa tako. Načeloma se lahko vaja uporablja tudi pri tistih, ki imajo zelo šibke trebušne mišice, ampak tukaj bomo poskušali kakor se le da izključiti in uporabiti tale naš krasen biceps. Ne? Se uležemo na tla, primeš brisačo za uhle oziroma za konce, vdihneš in se poskušaš povleči gor, pa počasi spuščaš dol.
Redko, bolj ko bote trebušno vključni, ne, bolj bo roke razbremenjene. Če se pa zavestno odločite, da so trebušno minimalno vključene, pa ta naš biceps kar zlobera. Še ena različica obstaja, lahko primete tudi takole skupaj. Poskuste, ali boste to, ali boste pa to. Potem imam pa za konec še dve vaje, ampak tiste vam bom takrat pokazala. Takrat lahko povabite svoje močnejše polovice zraven k telovadbi. Evo, tako, vaje zdaj poznamo. Kar gremo. Spravi, 45 sekund delaš, 15 sekund je odmora oziroma, jaz temu rečem, kreativna pauza, zaradi tega, ker se bomo mogli spomeniti. Rabimo knjigo, rabimo uteš, rabimo brisačo in jaz vam bom v teh 10-15 sekundah še enkrat na hitro razložila, kjera vaja sledi, tako da lahko brez težav vsi sledite zraven. Prvo se spomnite, se pravi, pograbite knjigo, težko, jaz si bom tam vzela 5-kilsko uteš. Imamo tudi neke zelo močne fante, ne vzamejo 20-kilsko, kar vam ta trenutek pride prav. Evo, pa kar začnemo. Se pravi, dvigneš, obrneš, potisneš za glavo. Vrneš nazaj po isti poti. Hop. Trebušne mišice ves čas vključene, lahko date tudi eno nogo nazaj, da boste imeli manj težav z ravnotežjem. Ja, mogoče še en detalj, ne. Tukaj, ko potiskate utež za glavo, ne komolcev, pusti, da vam uidejo narazen. Imejte jih skupaj. Ves čas imejte občutek, kako da imate med komolci eno vrvico, ki nežno vleče vaše komolce skupaj, oziroma ima ne pusti, da bi se razmaknila. Že fertik? Dobro. Spomnite naslednje vaje. Rabite brisačko. In odrivamo steno. Se bom kar mogla pripraviti, spet preveč govorim. Takole. Stisneš zadnjico pa trebušne, odrineš. Počasi spustiš do stene, odrineš. Ne tega delati, ne zadnjico. Ta mogoče je tako. Prvih 5, 6, 7 ponovitev zgleda mogoče lahkih, ampak potem se pa tako nabere. Vsej boste videli, na koncu vas me tele roke kar pekle. Počasi spuščaš komolce do stene, odrineš. Počasi, odrineš. Če ugotovite, da vam je pretežko, se prestavite z dlanmi en centimeter više. Evo, enega še naredi. Ohranimo brisačo, stopiš na eno nogo. Oziroma tisti, tako kot sem rekla, ko imate malo še izzivov z ravnotežjem, se lahko usedete. Stopite z nogo na brisačo. Povlečeš gor. Počasi spuščaš dol. Naslednjo serijo bomo naredili na drugi nogi, tako da nič bod. Počasi dol. Obstaja še ena mehna finta. Sicer tisti, ki so bolj gibljivi, lahko nogo položite tako, da se malenko stežje upirate, hkrati vam pa težo noge predstavlja dodatno obremenitev. Počasi dol. A se čuti, ne? Zdaj odvisno, koliko ste, ne moram reči, nesramni sami do sebe, ampak koliko si poskušate potiskati sami sebe naprej. Ok, super. Odložimo brisačo. Sedemo na tla. Si bom malo omakala in naredimo dvige bokov, stisneš, dvigneš v mizico, počasi spustiš dol. Jaz bom delala to ta težko verzijo, ki se mi zdi, da triceps ful bolj začutim. Tisti, ki ne gre, samo odložite zadnico na tla, spustite zapestje in spet dvignete boke v zrak. Ok? Ne morem govoriti.
še zadnja vaja za biceps. Imam še 3 sekunde, ok, se lahko na tla uležem. Počasi se povlečeš na vzgor in počasi spuščaš na vzdol. A čutite? Dajte napisati. Me res zanima. Imam samo jaz to bujno domišljijo, da čutim te naše sprednje nadlaktne mišice. Ali jih dejansko tudi vi. Znači, 10 sekund imamo še pauze, pa kar ponovimo cel krog, a ne? A ja, ne, tudi pit nimam časa, ja prav, super sem to sestavila. Smo? Gremo, dvigneš, potisneš, za glavo iztek, pred glavo vrneš, nad glavo, za glavo, stegneš, pred sabo vrneš. Kako sem prej rekla, če imate težave z ravnotežjem, lahko tudi eno malo postavite za linijo prve. Jaz sem mogoče iz fitnesa bolj navajena teh, kaj vidimo reči, fitneserskih poz. Ampak so v resnici zelo uporabne, kar se tega dela dotika. Tako je bila prva serija, tale lahka, ne? Tako v bistvu zdaj pravzaprav niti ni več tako zelo. Evo, blažim. Upam, da ste si zbrali res veliko pa težko knjigo, no? Takole, pa gremo. Potisk stene stran. Stisneš trebušne zadnico, z izdihom odrineš. Počasi spuščaš komolce ob telo, z izdihom odrineš. Da si bom dala malo niže. Tako da, da bom še jaz malo trpela. Ne popuščati trebušnih, te so tukaj ključnega pomena. Pa zadnica. Če hočete držati lepo pozicijo, moj tricep se pa joče. Ok, mi še malo više, očito. Evo, še eno naredim za nagrado. Ha? Zelo mene je zmanjkalo. Mogoče zato, ko imam muska fiba od očeve, ker sem te vaje. Parkrat šla čez. Ok, se spomnite biceps na eni nogi. Počasi, samo bom tako malo skurfila, borala. Ali pa ne, tako, boste lepši biceps se videli. Počasi potiskaš to. Se upiraš, tako vlečeš navzgor in ravno prav potiskaš nogo navzdol. Pa še izziv je, ne, za ravnotežje zraven. Tisti, ki delate na eni nogi, zagotovo čutite, kako se cel trup zraven vključi. In zagotovo ste presenečeni, da nisem dala sklec. Ana, da. Gremo na tla. Ne, sklece so še vedno ena mojih najljubših vaj, ampak vem, kako zelo jih vi ne marate, neupravičeno. Zaradi tega sem rekla, sem si prav zadala izziv, a lahko sestaviš take vaje, da ne bo sklec noter in da bojo ljudem všeč. No, zdaj pa uživajte v tišini. Povedala eno luškano zgodbo. Pred leti sva šla z mojim kolesarit, pa je res grd klanc. In on se je vozil gor pa dol in klepetal in klepetal. Jaz sem bila pa tih, ker nisem mogla gor, tako sem bila utrujena. In takrat sem mu dala eno življenjsko lekcijo. Uživaj takrat, ker je ženski tako težko, da je tiho. Ali pa bi lahko rekla tudi uživaj takrat, ko je ženska tiho. Bom še eno, ker sem klepetala. Ok.
še pri tej vaji nisem potihala. Ok, pak imam še enoč. Lahko skusite zdaj s to varianto. Dol se spuščaš počasi, vretence za vretence. Zelo z občutkom, kontrolirano in obenih sunkovitih gibov. Tole pa bo. Upam, da ne bom brisače strgal, ker mišic ne bom. Napišite mi potem, jaz bom še eno. Evo, dvakrat smo naredili, zdaj je pa na vas. Če imate željo, ponovite še enkrat. Pa obljubila sem vam še dve vaji. Te vam bom pokazala, pa naredila par ponovitev, tako da lahko jih poskuste. Ena je za to naše sprednjo nadlaknjo, druga za zadnjo nadlaknjo oziroma triceps. In je pa tako. Malje, vem, smešno gleda, vse se strinjam. Ampak če jo ne poskuste, ne boste vedeli. Se pa tako, ulegnete na hrbet, potem se rahlo prevalite na bok. Torej, tako da ste v bistvu na zadnici te zunanje noge. Potem pa roko, daste pod koleno. Zdaj bom upam, da imam še to moči, da vam pokazala. In se počasi povlečete gor. A vidite, kaj se naredi z bicepsom. In počasi spustiš dol. Če imate premalo moči, vam lahko zaupam finto. Si malo pomagate s to levo roko, da sunete rahlo naprej. Ravno toliko, da vam pomaga, da se dvignete navzgor. A vam gre? Evo, ta je bila za biceps. Se pravi, na drugo stran lahko ponovite enako. Zdaj še pa triceps. Ta je pa ena mojih kar zelo, zelo ljubih. Se poležeš na bok. Spodno roko imate več variant. Ena je, da prekrižate na rami, ena je, da daste takole pod pazduho oziroma na velikohrbtno mišico. Komolec je na tleh. Ta dlan je približno v liniji komolca. Stisnete trebušne in se odrinete navzgor. Počasi spuščate dol proti tlom, tik preden se dotaknete, odrinete nazaj gor. Počasi spuščaš dol, odrineš gor. In še en trik, se pravi, če ste premalo močni, lahko to roko to spodno stegnete in se delno, se pravi, ta začeten del giba, si pomagate spodno roko in dokončate zgorno. Lahko pa pomagate tudi, da si pravi, slovska brca, brcneš in počasi spustiš dol. Brcneš, to, da ti pomaga, da se dvigneš in počasi spustiš dol. Tako. Jaz upam, da ste lepo začutili tele naše roke. Se pravi, v resnici tudi doma, če ne marate sklec, lahko čisto korektno naredite nekaj vaj. To so nekatere izmed, ne, seveda jih obstaja še zelo več. Zelo veliko več, ja, zelo več. Tako da v bistvu je to to. Če imate to srečo, da imate kako utež, je pa še toliko boljš. Tako da, dajte spodaj napisati, a so vam bile vaje všeč, a ste večino vaj poznali, a ste jih prvič videli. Če so vam bile preveč egzotične, najdete zelo veliko število. Mislim, da je zdaj že preko 15, 16, 17 treningov na profilu Lidl Slovenija pod Vitalnica, tokrat moramo doma. Ali pa prav na Lidlovi spletni strani lidl.si, poševnica, Vitalnica, kjer imate lepo razdelano, najdete, poiščete vadbe doma in si zberete, kaj bi tisti dan želeli. Imamo cel nabor vaj, od gibljivosti za spodnji del, gibljivosti za zgornji del, za celo telo. En kup vaj za noge, zadnico, trebušne, vse. Tako da, pojdite majčken poiskati, pa si najte trening, ki bo vam všeč. Kaj vam še ne zaželim? En lep, krasen vikend, pa da se spet vidimo v ponedeljek. Ista ura,
isti plac. Se pravi profil Facebook Lider Slovenija in moja modularna dnevna, ki se vsak dan spreminja. Močete vedeti, kako to zgleda. Preden se vse skupaj začne, moram jaz premakniti kavč, kuhinsko mizo dati na balkon, zaradi tega, da dobim dovolj prostora, da lahko to vadim. Tako da, dajte se malo znajti, pa se vse da. Noč, en krasen sončen vikend, pa se vidimo v ponedeljek. Adijo!